Menedžment znanja zagotavlja, da je v podjetjih pravo znanje na voljo pravim ljudem in v pravem trenutku. Omogoča naj učenje in preko tega to, da posamezniki, skupine in podjetje znanje pridobijo, da kadar je to potrebno, vsi pravilno in enako razumejo, ter ga zavedno ali nezavedno uporabijo v trenutkih, ko ga potrebujejo. Po besedah Petra Druckerja gre pri menedžmentu znanja za usklajevanje in izkoriščanje virov organizacijskega znanja z namenom ustvarjanja koristi za podjetje in za njegovo dolgoročno konkurenčno prednost. Na podlagi tega izreka lahko kot aktivnosti menedžmenta znanja prepoznamo ne samo tiste, ki se nanašajo na neposredno ravnanje z znanjem, temveč tudi tiste, ki so z znanjem povezane posredno preko vodenja ljudi, njihovega motiviranja, zagotavljanja sredstev, koordinacije aktivnosti ter seveda merjenja in ocenevanja znanja ter ravnanja z njim. Česar ne merimo, namreč ne moremo menedžirati. Pri predmetu bomo menedžment znanja spoznavali predvsem z vidikov strateškega menedžmenta, menedžmenta človeških virov ter informacijskih in računalniških ved. Z vidika strateškega menedžmenta bomo na primer opredelili intelektualni kapital ter njegove sestavine, kot je na primer človeški kapital. Teorija človeškega kapitala je pomembna tema, ki so jo skozi zgodovino obravnavali tako ekonomisti kot tudi psihologi. Še posebej se bomo v okviru obravnave intelektualnega kapitala posvetili vprašanju, kaj je znanje in kako le to nastaja. Da bi namreč bili zmožni obvladovati znanje, moramo znati odgovoriti na ti dve vprašanji. Na vidik menedžmenta človeških virov bomo naleteli na primer pri obravnavi organizacijskega učenja. Slednje bomo povezali z običajnimi teorijami individualnega učenja, vendar izpostavili, da organizacijsko učenje nikakor ni seštevek individualnega učenja. Zato, da se neko podjetje uči hitreje kot konkurenca, kar je pomembno z vidika dolgoročnega preživetja in uspešnosti, ni dovolj zaposliti posameznike, ki se radi učijo. Pomembno je vzpostaviti ustrezno organizacijsko klimo, vodenje, infrastrukturo, pomožnosti, pa tudi ustrezne sisteme menedžmenta znanja. V prvem delu predmeta bomo spoznavali menedžment znanja predvsem z vidika ljudi, procesov in aktivnosti. Informacijsko-komunikacijske tehnologije, ki so naprimer tehnologije strojnega učenja, rudarjenja podatkov, umetne inteligence in podobno, se bomo le posredno dotaknili. Boste pa te vsebine podrobno spoznavali v drugem delu predmeta z dr. Srečkom Natkom. V e-učilnici lahko najdete večino beril, video materijalov in nalog, ki jih je potrebno prebrati, videti ali narediti v času izvajanja predmeta. Poleg materijalov v e-učilnici lahko za študij uporabite tudi materijale, ki so našteti kot literatura pri predmetu. E-učilnica je vzpostavljena kot podpora izvedbi predmeta v živo, razdeljena je na poglavja, ki ustrezajo posameznim srečanjem v živo. V vsakem od poglavij boste našli navodila za študij znotraj poglavja. V e-učilnici boste tudi reševali kvize, oddajali bodi si individualne, bodi si skupinske naloge. V e-učilnici boste iz obveznosti, ki so pogoj za pristop k končnemu pisnemu izpitu, tudi točkovani. Kot je običajno na MFDPŠ, je za pristop k pisnemu izpitu pri teh obveznostih potrebno doseči vsaj 60% možnih točk. Morda velja na tem mestu izpostaviti, da gre pri sistemih menedžmenta znanja za predmet magistrskega študija, kar pomeni, da pri predmetu ni poudarek na praktičnih receptih, temveč na razumevanje širših konceptov upravljanja znanja, ki lahko, če jih posameznik dobro razume in jih zna povezovati, vodijo do odličnih praktičnih rešitev. Želim vam uspešen študij.